Evo, danes nas čaka velika saga diferencialov. Pogledali si bomo različne diferenciale, ki jih imamo na voljo od serijskih proizvajalcev. Torej OEM diferenciale, ki jih lahko dobiš na odpadu, lahko jih kupiš z avtom. Potem si bomo pa še pogledali aftermarket alternativa. V glavnem pogledali smo nekaj različnih diferencialov in jih bomo predelili na 3 različne parametre. Do 2 parametrov bomo prišli z merilnim orodjem, to je z šublerjem in pa s tehtnico za ljudi in bomo stehtali. Hkrati bomo pa pogledali oblike in velikost samih diferencialov pa smotrnost montaže v različne karoserije oziroma pač njihovo uporabo v avtošportu, ne samo v driftu. Pa bomo začeli kar z najmanjšim, najstarejšim BMW-jevim tipom 168. To je tip 168 diferencial, ki ga najdeš vse od E10 avtov, torej BMW-jev iz 70-ih. Ta specifično je iz E30-ke, prepoznali ga boste tudi iz E36 kompaktov. To so diferenciali, ki so montirani na avte do 320i. To pomeni do najmanjšega šestaka, vse dalje ima pa večji tip 188. Tip 168 je najmanjši diferencial BMW družine. Prepoznaš ga po 4 vijakih za nosilce ležajev in po 6 vijakih za pokrov diferenciala. Ta specifično je iz E30-ke, tako da ima v bistvu vijake od zgoraj. Obstaja pa tudi ohišje, ki je podobno temu, ki ima en vijak spredaj, pa 2 zadaj, tisti pa recimo E36 limuzina, E36 coupe in podobne 36-ke. Te diferenciale kasneje najdeš tudi na 46-kah, nima več stranskih vijakov, imajo pa 7 vijakov namesto 6 vijakov na pokrovu. To so diffi, ki so dostikrat v kratkih razmerjih, ta je 4.2. Najbolj pogosto razmerje je pa 3.38 oziroma 3.45 iz 316 in 318 i-jev. Tak diferencial se dobi kot odprt ali kot špera, zdrži pa ne preveč. Jaz sem jih uničil kar nekaj na cesti z 2.5 in 2.8 motorji, ki so bili pač poceni, smo jih uporabljali, zavarili, ko ga je razneslo, si enostavno kupil drugega za par 10 evrov. Eventualno pa, ko dost voziš, hitro prideš do upgrade-a tipa 188. Ta diferencial je direktna zamenjava za ta diferencial, kar se tiče točk pričvrstitve, ampak moraš pa tudi menjati polosovine in pa kardan, zato ker je ta diferencial nekoliko daljši. Evo ga teža. 28,6 kg. V glavnem, ko prerasteš na mali diferencial, je naslednji upgrade tip 188. Folk fura tudi čez 600 Nm skozi te dife. Res so vzdržljivi, valjda jim pomaga to lito jekleno ohišje, da je konstrukcija difa zelo močna in da se ta razmak med ringom pa med pinjonom, torej med sprednjim in glavnim zobnikom, nikoli ne prestavi tudi pod veliko obremenitvijo. Večja razmerja, torej daljša razmerja, kot so 2.9, 2.56, zdržijo valjda več kot pa krajša razmerja, kot so recimo 4.10, 3.7 in podobno. Tako da moraš pravilno izbrati. Mi v driftu specifično pa pridemo do limita teh diferencialov ne zaradi zobnika, ohišja ali fragilnega pokrova v primeru 36-ke, ampak zaradi velikosti prirobnic. To so sicer prirobnice iz E46 330 X-driva, bencinarja. One imajo na ripnah fi 30 mm. In večinoma se zgodi ta fail, da ta prirobnica poče v diferencialu in jo moraš pol menjati. V najslabšem primeru pa lahko tudi poškoduje bučko, torej jedro diferenciala, kamor se nasadi. In če imaš tu not veliko poškodbo, ne moreš dobiti ne ven, ne noter in pol si v problemu. Zdaj bomo prvo stehtali E30 diferencial tipa 188, to je zelo redek diferencial iskan
in je v bistvu ultimativni bolt-on upgrade za vse E30 in E36 kompakte. Najdeš tako ohišje za drugačni pokrov, najdeš recimo tudi v E34 ne faceliftih, pa da vidimo koliko tehta. Moramo dati z prirobnicami. Tako da ne upadali. 34,5. 34,7. Okay. E36 diferencijal. V glavnem okoli 35 kg. Ta diferencijal je nekoliko težji, ne zaradi različnega ohišja, ampak zato, ker je tu noter špera, ki ima dosti bolj masivno bučko, dosti več gibajočih delov noter in pač več mesa v samem jedru diferencijala, tako da mislim, da je od tega razlika v teži. Tip 188 za E34, E28, E36 in ostale old school modele prepoznaš po 6 vijakih za stranske nosilce ležajev in po 8 vijakih na pokrovu. V avtošportu najbolj pogosti obliki tip 188 diferencijala sta oblika za E30 in oblika za 36. 36 ima to šibko točko, da je ta odlitek iz aluminija relativno šibek tukaj na predelu ušes in se dostikrat zgodi to, zaradi agresivnega dela voznika z prestavljanjem prestav ali pa na sklopki. To se lahko pa zgodi tudi ob crashu, recimo če te zasuče, pa letiš z ceste in diferencialka je rukne od spodaj, hitro odleti uho. Tako da imamo v bistvu na skid shopu dva levela rešitev. Prva preventivna rešitev je tak pokrov oziroma plošča, kjer 3 mm kvalitetno jeklo pomaga ušesom nositi sile na diferencial. Ta zadnja ušesa nosijo predvsem torzijske sile, torej se v bistvu jih hoče odlomiti gor ali dol, odvisno na kateri strani si. In ta plošča z svojim velikim vertikalnim presekom pomaga nositi diferencial kot tak. Za vse tiste, ko pa pač vam je bilo to predrago, pa ste se odločili, da ne boste tega kupovali, imamo pa alternativno rešitev, ki pa pride med ohišje in med pokrov in potem v bistvu kompletno eliminira ta pokrov. Tako da lahko uporabljaš to ploščo skupaj z pokrovom in jo prišraufaš skozi original puše, ali pa uporabiš pokrov z odlomljenimi, odrezanimi ali pa pokrov drugega diferencijala, pa to ploščo prišraufaš direktno na nosilec difa. Evo, uči je nazaj. Tudi E46 in E39 modeli, torej sledeča generacija 3, sledeča generacija 5, imajo tip 188 diferencijale, ki se jim pa reče K. Tip 188K izgledajo kot tale, ki sicer ni 188K, ampak predvsem je razlika v tem, da nimajo vijakov za stranske nosilce ležajev. Ampak ležaj tu noter drži vskočnik. V glavnem ležaj drži noter vskočnik in ti vskočniki imajo napisane neke cifre na sebi. Te cifre so tu zato, da se lahko nastavlja zračnost med ringom in sprednjim zobnikom. Prepoznaš jih pa tako, da imajo spet 8 vijakov na pokrovu, najdeš jih pa v modelih 320 dizel in recimo 520 dizel, pa bencinari od 323 naprej oziroma 523 naprej, s tem, da imamo mogoče 520i tudi 188, ko preveri na internetu. Z E39 in 46, ko se pa bližamo koncu prirobnic in vijačenju polosovin na prirobnice. Sicer imajo E90, ki je še vedno ta isti sistem, F-serija pa pol kompletno združi notranjo prirobnico in polosovino v en komad, kot bomo si pogledali na Lexus diferencijalu.
Prednost tega sistema je ta, da lahko ti z 7 vijaki, torej 6 na notranjem homokinetičnem in eno veliko matico zunaj, odstraniš in zamenjaš polosvino. V driftu, ki je dosti kontaktni šport, je to ful pomembna stvar, da lahko zelo hitro menjaš polosvino, ne. In nikakor si ne želiš razstavljati, snemati pesta, razstaviti pol vzmetenja, da bi ven potegnil polosvino. Preden se vržemo na ta veliko družino diferencialov in aftermarket opcije, bi pa sem rad povedal, da tip 188 je go-to diferencial za vse mogoče driftanje, dirkanje, zato ker je teža relativno nizka, vzdržljivost je zelo dobra. Fail se začne dogajati šele, če voziš razmerje 3.9 ali krajša in pa, ko voziš 245 srednje slike ali širše, na zelo agresiven način, kjer se pa začne dogajati, da lomiš te majhne 30 mm prerobnice. Z leti so se pač zmogljivosti avtov dvigale in so pač tudi pri BMW-ju že z 3.2 E36 M3 ugotovili, da 188 div ne bo več dovolj dober. So začeli delati večje diferenciale, kot je ta tip 210 iz E39, ki v tem primeru. Vsi večji modeli, kot so 3.0 dizli, 4.0 V8 bencinari in podobni, kasneje valjda tudi 5.3.5 turbo bencinari, pa vsi moderni turbo dizli, ki so ne samo V8, ampak tudi pol kasneje ravni šestak dizel, ne, so pač opremljeni za 210 diffi. Ti 210 diffi so dosti bolj bulki, kot pa tip 188, ne, tako da če daš enega poleg drugega, lahko vidiš, če boš posnela od zgoraj. Lahko vidiš, da že v višini je za ene 3 prste razlike, pa tudi cel diferencial je dosti bolj bulki. Spredaj so prerobnice večinoma homokinetični na 6 vijakov, medtem ko so stari diferenciali v bistvu vsi uporabljali prerobnico z klasičnim križem in 4 vijaki. Tukaj gre za 6 M10 vijakov, tukaj gre pa za 4 M10 vijaki. In zdaj največji upgrade, ki ga pa cenimo drifterji v 210 diferencialih, so pa prerobnice. Kaj bo? Izmil je, glej. Drifterji oziroma vsi tunerji, ki vozijo večjo konjažo v svojih avtih, pa pač najbolj cenimo te 210 in večje diferenciale zaradi njihovih prerobnic. Zato, ker te prerobnice so pa na zobljenju velike kar 36 mm. In to je trenutni standard. Kar se tiče vseh performance avtov pri BMW-ju, recimo tudi, ko potegneš iz F80 in podobnih generacij novih BMW-jev prerobnice ven, oziroma polosvino v celoti. To zobljenje naj bi zdržalo več kot 1000 Nm in to je pač trenutni go-to standard. Vemo, da to zdrži ogromno in da je tu spet polosvina šibka točka, ki jo je na nek način najlažje zamenjati. Hotel sem pa še hkrati reči, da to je pa prerobnica od tipa 188 na homokinetičnega. In to ozobljenje tu noter je na tipu 188 manjše kot na 210, plus ta prerobnica je dosti manjša. Tako da, tako je vsem že Adri pokazal, je v bistvu 210 oziroma 215 serije diferencialov go-to serija za avte, ki se gibajo severno od 500 konjev. Bomo pa zdaj še dali na vago, da vidimo, koliko tehta. Točno 40, no. Pitch black except the red lights from the meter, bobbing up and down when the sound came out the speaker. Ain't nothing sweeter. Finished the last of the liquor, got some head for a nigga bounce. Evo, zdaj pa da razbijemo ta BMW line-up, bom predstavil še od Toyote tip 200 diferencial. Ta diferencial je med BMW-evim tip 188 in BMW-evimi
210 oziroma 215, ima premer ring zobnika 200 mm in se pojavlja v Toyotah že od leta 95. Zakaj predstavljam ta diferencial? Zato, ker to je diff, ko je v Lexusu GS, v Drift Taxiju in brez težav že drugo sezono poganja dvotonski drift avto po progi z skoraj 500 Nm. Zaenkrat, če ni bilo defekta, ima pa tudi ta zobnik, ta diferencial ob strani te vskočnike. Je pa recimo zanimiva pri Toyoti kontralogika, kako diferencial držati v mostu in kontrat torzijskemu momentu. In namreč Toyota pač ima spredaj širok diff in zadaj ozek diff oziroma nosilce blizu skupaj. Če pa pogledaš BMW diferenciale, pa vidiš, da je ravno kontra filozofija, ne? Ja, dejansko, ja. Je pa tudi velik razlog, zakaj je to tako narejeno. BMW ima od nekdaj pristop k avtom na zadnji pogon takšen, da ima subframe, kjer so roke dolge, bodisi to je trailing arm multilink, kot je 36, ali pa so to semi-trailing arm roke, kot so E30 in starejši modeli. Tako da si v bistvu BMW tu spredaj, kjer mi prišel most, naredi dosti prostora za pick-up pointe rok, ki bojo dolge do kolesa, medtem ko Toyota ima pa že od nekdaj na svoj znani N šasiji, za vse fanboje, to so vsi mogoči Chaseri, IS300, Mark II, pa tudi moj Lexus, tudi kasnejši Lexusi, IS in GS-i, ima pa v bistvu multilink iz 4 ali 5 rok, kjer so roke relativno kratke, zunaj, torej so pick-up pointi dokaj daleč od diferenciala in je na sredi dosti prostora. Toyota je tudi v začetku ta diff namenila močnejšim modelom in so prirobnice malo odebeljene ven iz zobov na 35 mm, samo zobljenje je pa na 33. Te polosvine so dokaj močne, tudi homokinetični so nekoliko večji, kot bi jih našli na tipu 188, pa nekoliko manjši od takih polosvin, ko jih najdemo na 210-kah. Palce so več kot dovolj močne, niso pa polosvine bulletproof, sploh pa ne proti temu, če potegneš ročno hkrati, ko spustiš sklopko. Filozofija, širok diferencial spredaj, ozek zadaj, nas pa pripelje k najnovejši evoluciji BMW-vih diferencialov. BMW se je že pri E39-kah poslavljal od dolgih rok in je v bistvu šel na multilinke z dosti krajšimi rokami. Dokončni prestop se je pa zgodil pri F-seriji. To so tako imenovani 225 oziroma 235 AL in 205 AL diferenciali. AL zato, ker imajo aluminijasto ohišje. Lito aluminijasto ohišje predvsem pomaga pri boljšem hlajenju in šparanju s težo. So pa diferenciali zdaj bolj podobni Toyotinim diferencialom, kjer je diferencial spredaj vpet široko, zadaj pa ima samo en nosilec. Ker je hkrati tudi šibkost, zato ker, kot so ugotovili fantje na F80-kah specifično, se ta diferencial zadaj zvija, je puše in so dodali takšen brace, da uporablja še drugi nosilec zadaj. V bistvu uporablja eno luknjo v mostu za drugi nosilec, kot boste pa kmalu videli tudi na moji 36-ki. Ti diferenciali so zanimivi zato, ker jih še vedno BMW dela v G-seriji in jih bo pač milijon na voljo, kot je bilo nekoč na voljo milijon teh. Zdaj so pa v bistvu cene teh old school diferencialov že presegle cene modernih aluminijastih diferencialov. Nažalost, ti diferenciali niso zelo primerni za vgradnjo v old school modele, ravno zaradi tega razkoraka v filozofiji dizajna, da so ti diferenciali preveč široki in nimajo prostora v zadnjem vzmetenju, da bi jih normalno spasal v old school avto. So pa ti diferenciali opremljeni z ogromnim ringom, torej z ringom do premera 235 mm in so pač zelo močni, ker so to diferenciali, recimo te 225-ke, so iz 40 dizlov, 50 dizlov, 40 i-ov in podobnih. Imajo pa pač ta problem, da zaradi aluminijastega ohišja očitno ne držijo tako dobro razmaka med ringom in sprednjim zobnikom in se zato dostikrat obrabijo predčasno. Hkrati pa je to
prvi BMW diferencial, vse tako se mi zdi, da je to prvi, ki sploh nima čepa za spustiti olje ven. On ima samo čep za natočiti olje, tukaj, nima pa nikjer čepa, kjer bi olje ven spustil. In BMW tu garantira, da je lifetime olje noter, ne, da ga ne rabiš nikoli menjati. To olje leti malo skozi dušek, malo pušča na semi-ringih in naenkrat zgine. Ne. In potem se folk čudi, zakaj predvsem ti ta mali 205 diferenciali non-stop crkujejo, ko je serijsko not, ne vem, komaj liter olja, narediš 300.000 km, nisi nikoli pogledal olja in zariba na sprednjem ležaju ali pa se razleti, zato ker so se zobniki obrabili. Ne. Hkrati pa ti diferenciali uporabljajo 75, 80 ali pa 85 olje, na mestu 75 v 90 olje. To je čudno, v bistvu ni čudno, ampak je neumno in je tu z razlogom, da bi dobili boljši ta fuel economy, manj porabe, manj izgub zaradi gostote olja. V bistvu pa sam s tem povečaš porabo in prej dotrajaš diferenciale. Ta diferencial je pa ful zanimiv zato, ker načeloma z novimi, ful z visoko zmogljivimi avti zdrži ogromne cifre navora, z aluminijastim ohišjem pa obljublja nižjo težo kot pa starejši 210 diffi. In bi to zdaj rad videl, prvič ga dajem na vago. Predtem pa še Lexus. Okay. Tu je blizu 40 kg. Ja. 37. Ja. Okay. Lexus mož ima tudi kar težek diff. Zakaj bo? Tako da lahko povem, da je lažje. Shit. 31 kg s preropnostmi. Ta 225 AL, kakoli se mu še reče, je moja izbira za trenutni in bodoči tekmovalni avto iz večjih razlogov. Prvi razlog je to, da je enako težek oziroma malenkost težji od dosti šibkejšega tip 188 diferenciala, lažji od ekvivalentnega 210-215 in 210-215 prerobnice, v tem primeru iz E60 V8 modela, pašejo direktno nov diferencial, kako bi jih pač tovarniško vgradil. In lahko imam še eno svoje polosovine, ki se vgradijo na 6 vijakov na homokinetične. Hkrati sem z vožnje tega diffa na Modri 36, ki ugotovil, da mu paše zelo, zelo gosto olje. In na ta način diferencial tudi po hot lapanju na Lindau-ringu, recimo, kjer smo na progi tudi več kot 15 minut, oziroma dokler držijo gume, ne postane glasnejši. To pomeni, da kljub temperaturnemu raztezanju ohišja to olje uspe zafilati to zračnost, ki se poveča med pinionom in ringom, in zaradi tega pač tudi ne smela biti neka pretirana obraba na samem diferencialu. Tega 205. 24 kg brez prerobnic. Da, še 2 prerobnice zraven. Če bo hotel. Okay. Za zaključek te diferencial sage si pa hotel še pokazati holy grail trenutnega avtošporta z visoko konjskimi avti. Predvsem v driftanju se uporabljajo tako imenovani quick change, niso pa omejeni na driftanje, pogosto se uporabljajo tudi za oval dirke v Ameriki, pa tudi drag race. Prednost teh diferencialov je to, da gre input osovina pod diferencialom. In tu zadaj se nahajata 2 zobnika, katera 2 lahko menjaš zelo enostavno, in to tako, da samo teh par vijakov odšraufaš, zamenjaš zobnike in tako spremeniš razmerje diferenciala. Potem pa se po zgornji osovini rotacijska sila preko piniona prenese na ring, ki je tu noter. V Evropi poznamo te diferenciale predvsem v drift avtih, zato ker pri driftanju je res ful pomembno, da imaš v nulo prestavno razmerje, in ta diferencial ti točno to omogoča, ne? Da brez da bi menjal celoten diferencial, kjer sta ring in pinion fiksna, lahko menja samo tako imenovani drop gear, ta 2 zobnika zadaj,
in spremeniš kompletno razmerje diferencijala in posledično tudi skrajšaš ali podaljšaš prestave v avtu. Ne. Zdaj, diferencijal je cel bel, zato ker smo ga 3D skenirali ravnokar, za nadaljni razvoj, da imamo digitalni model te stvari. Ti diferencijali se pogosto dobijo kot blokirani diferencijali z tako imenovanim spoolom. To pomeni, da je v bistvu diferencijal deluje enako, kot da bi bil zavarjen. Obstaja pa tudi OS-Geeken špera in pa Torsen špera za te diferencijale, za vse, ko pač noče imeti zavarjenega diferencijala, pa bi se radi ukvarjali z vožnjo na čas. Ti diferencijali imajo ogromen ring noter, mislim, da je 9 inčev premer, to je še večji kot tukaj. Spodna osovina je narejena iz posebnega jekla, zato da bi zdržala več kot 1000 Nm, ker ona je dosti dolga in zato je tudi torzijsko zvija, podprta je pa samo spredaj in zadaj z ležaj, tako da mora biti res iz kvalitetnega materiala. In v bistvu ta diferencijal ima tudi tukaj provizije za zavorne čeljusti. Tako da, če bi kdo hotel furati inboard bremze na kakih avtih, ki bi to dovoljevali, to so by the way tudi moderni BMW-ji, pa kaki Nissani, ki imajo dosti prostora tukaj okoli diffa, ki imajo kratke roke, imaš šanso tukaj furati zavorne čeljusti in tako znižati nevzmeteno maso zunaj na vzmetenju. Homokinetični je enaka velikost kot na naših BMW V8 avtih. Spredaj je pa prerobnica res masivna, narejena za 4 vijake, za klasični križ, ki je v bistvu ameriški standard. Ne. Na svetu obstajajo trenutno 4 glavni proizvajalci takšnih diferencialov, najbolj poznan je ameriški Winters, ful se prebija ameriški Rudok, ki je za razliko od Wintersa prvi naredil reskane in stružene stranske pokrove, kot jih ima pa tudi ta iz Hongkonga, to je pa Aeron, to je pa kitajska verzija tega Quick Changea in ima nekatere upgrade napram OG Winters diferencialu, kot so pač bilet stranski pokrovi, bilet sprednji pokrov in bilet zadnji pokrov. Medtem ko na OG diffih, ki so predvsem Winters in pa tudi četrti proizvajalec Speedway, so pa v bistvu vse te komponente lito-aluminijaste. In zato se tudi marsikdo zdaj zadnji čas šalta na Rudok diferencijale, ki ima samo glavno ohišje lito-aluminijasto. Vsi ostali aluminijasti komponenti so pa pač bilet. Ne. Tudi ta diferencijal uporablja 36 mm prerobnice. Kot sem prej rekel, je to standard ne samo pri BMW, ampak trenutno worldwide. Je pa montaža takšnega diferencijala v avto zelo zahtevna zaradi njegove velikosti, ampak nudi pač to prednost z menjavo razmerij, ki je neprecenljiva in si pripravljen tvegati tudi 10-15 kg dodatne teže in kar nekaj dela, da tak diferencijal spraviš v svoj dirkalnik. Tukaj ima odušek, ta odušek se dostikrat predela kar na cevko in na catchcan v avtu. Na ta način ekipe, ko zgubijo tukaj pol litra olja, lahko kar od zgoraj iz catchcana v avtu natočijo novo olje. Je pa v tem ohišju narejen prekat, da ko menjaš zadaj zobnike, ne rabiš nujno takoj dotakati olja. Ker bo to olje, ki je ostalo v glavnem delu diferencijala, v prvem poskušanju itak priletelo nazaj in ga bo dovolj, to garantira proizvajalec, da bo še vedno diferencijal funkcioniral. Evo trenutek resnice. Malo nekaj kil tole. Vidiš, težak prasec. Ork težek. Shit. Ok, a lahko sam še pokažem, kjer motor si dal svoj, Ne, ne moreš. Ja, lahko. Moraš še počakati vse do konc meseca. Sam mečken. Niti malo. S tem zaključujemo sago diferencialov. Ni pa časa za počitek, zimska sezona je kratka, treba je pripraviti novi avto, kot je tudi treba pripraviti vse ostale avte na novo sezono. V sklopu priprav na novo sezono smo bili s ta plavim avtom na Valjih, na Dajnotu, tako lahko vidite na tem klipu. In tu je za vas šansa, da osvojite spet nekaj malega na giveawayu. Na shop prihajata dva nova dizajna majic. To so do zdaj nevideni originalni dizajni, ki bojo na voljo samo preko Skitshopa. In dva, ki bosta ugotovila najbližjo moč, dejanski izmerjeni moči avta, bosta dobila to majico brezplačno domov na naslov, ki ga boste poslali na naš mail. Tako da ta čas, ko giveaway teče, se javite v komentarje. To gre za konje
na glavni gredi, tako da si lahko pomagate z raznimi Wikipedijami, Facebook skupinami, kjerkoli lahko najdete podatke o moči takšnega motorja. Imejte v mislih, da je na motorju boljši izpuh kot serijsko, boljši sesalni del in pa mapa, kjer se motor vrti malo više. V glavnem, zmagovalca bo ta dva, vsak dobi eno majico željene velikosti. V naslednjem videu pa lahko pričakujete, da bo beli avto že na tleh, valjda ne bo pobarvan ali pa vozen, bo pa na svojih kolesih, kjer bom predstavil neke nove dodatke, ki jih ta stari avti nimajo. Hvala vsem, ki ste prišli tako daleč, pa se vidimo v naslednjem videu.